Smo na domačiji Prnebovec, trenutno negujemo sadna drevesa. Taka situacija je približno tako tukaj, tole drevo, povsem zaraščeno, ponovadi z rubido, tudi z drugimi ovijalkami, bršljanom, s robotom. In to v bistvu vse zelo upočasnjuje drevo v rasti. Tudi manj plodoma zaradi tega, plodovi so manj kvalitetni. Kako se lotiti pomlajevanja drevesa? Ker na eni taki povprečni kmetiji v Sloveniji imamo že ogromno sadnih dreves, ko so ponavadi zaraščena ali pa pregosta, ali pa niso bila oskrbovana, zato ker so kmetije zapuščene. In če priješ na eno tako kmetijo, ko je zapuščena, imaš v bistvu v prvih letih delo z tem, kar obstaja, ne s tem, da sadiš na polno nove stvari, tako smo se mi na začetku lotili, pa v bistvu ni toliko smiselno. Je bolj smiselno opazovati, pa se potem lotiti nekaj takih dreves, ki v bistvu so že vzpostavljena, imajo že dober koreninski sistem, so navajene na klimo, in nam lahko dajo veliko plodov, veliko lepih plodov, če jih malo negujemo, pa če jih malo pomladimo. Pomlajevanjem v bistvu lahko mi drevesa ohranjamo dlje časa pri življenju, pa lepše plodove imajo, pa lepšo prirast. To drevo tukaj je bilo podobno temu, a ne? Bilo je zaraščeno z srobotom, tudi z rubino malo od spodi. In prvo, kar se lotimo, je, da počistimo od spodi stvari, da pridemo, da imamo dostop. Ko se pa lotimo potem obrezovanja drevesa, se pa vprašamo, kak je naš namen. In pri obrezovanju ali pa pomlajevanju dreves, pač namen je tista glavni. Tukaj imamo eno tako terasasto pot, ki je zelo pomembna za dostop. In nam tukaj veje rastejo, ni smiselno, zato ker bo ob najslabšem možnem času lahko prišel nek traktor in bo veje zlomil in bo drevo samo na slabšem. In recimo namen tega drevesa tukaj je, da je malo više, da ima bujno krošnjo, da se mu začne malo više gor. Tukaj od spodi pa si ne želimo toliko vej, ker je to dostopna pot. Hkrati se tudi paša izvaja. Krava recimo potem se zelo rade drgne ob drevesa. Zakaj obrezujemo? Zato, ker v bistvu usmerjamo energijo, sokove tja, kjer si dejansko mi želimo. Te veje so suhe. To je zaradi tega, ker v bistvu je bršljan to vse zarastlo, tako se tam naredilo. Pri pomlajevanju dreves prvo leto, se pravi, odstranimo zaraščenost in pa suhe veje. In postopoma se lotimo, ne vse naenkrat, ne smemo vse naenkrat narediti, zato ker potem lahko se drevo posuši. Pri takih vejah, ko so malo debelejše, je ponavadi dober narediti spodnji rez. Za rubido je zelo priročen tak gozdarski srp. Da nam to rata spet malo bolj travniška površina, ker se bo izvajala paša. In travniški sadovnjaki so ena izmed najlepših kulturnih dediščin, ki jih imamo v Sloveniji. Travniški sadovnjaki so res učinkoviti so, delujejo že dolgo, dolgo časa in so zelo koristni. Sploh, če se v njih izvaja paša. Kake koristi bojo pa prinesle krave na pašniku tule na tej parceli? Ja, z
pravilno sonaravno pašnjo lahko mi v bistvu zelo izboljšamo tla, rastlinje, bujnost, hranilnost, rodovitnost, vse to, zadrževanje vode, vse to se v bistvu z pašo izboljšuje. Vidimo, da imamo kar dosti organske snovi. Škoda jo je kuriti, ker lahko nastane zelo lep kompost. Nima smisla gnojiti drevesa, sploh pa odraslega pri deblu. Na robu krošnje ima največ lasastih korenin, ki v bistvu črpajo hranila. Glavne korenine grejo malo globlje in črpajo vodo. Hranila pa drevo dobiva največ tukaj na robu. In če že zastiramo, in v tem primeru imamo zastirko že na licu mesta, lahko mi to damo na en kup tukaj in bo ta kup zelo dobro se skompostiral in bo hranil drevo. Tu se vidi v bistvu, da večino te robide je raslo iz parih glavnih korenin. In na roke ni jo tako težko čistiti, kot se zdi na prvi pogled. Janja sicer pravi, da bi bilo lažje kozo pripeljati, kar je sicer res, a ne? Eno izmed načel permakulture je uporabljaj biološke potencijale in vire. Kozo vam lahko hitro tudi tako drevo uniči. Brez problema. Če ne poskrbite za njo primerno. Vsaj meni se zdi, da je lažje na roke čistiti, kot pa se s kozo ukvarjati. Ker koze so koze, ne. Ok, zdaj se vidi, da je to drevo kar naenkrat zadihalo. Površino smo kakor toliko čistili. Tamle še moramo malo čistiti, da bo imelo drevo iz vseh strani lepo osončenost. To za naravo ni bilo nič narobe, a ne? Ampak ljudje ponavadi želimo od sadnih dreves malo bolj negovano vzdušje. Če v prvem letu tole naredimo, kar smo zdaj naredili, smo naredili zelo veliko uslugo drevesu. In smo mu podaljšali življenjsko dobo. In smo mu tudi v bistvu dali možnost, da lepše rodi, da je bolj roden, da ima lepšo prirast in nam lahko še zelo dolgo lepšo življenje. V prvem letu ponavadi se tudi izrežejo suhe veje ven, zlomljene veje, ampak ne preveč. Mi ne smemo v prvem letu preveč drevesa porezati. Takšna drevesa odrasla, zaraščena, ki jih pomlajujemo, ponavadi pomlajujemo tam nekje 3 leta. Prvo leto jih rešimo zaraščenosti, izrežemo suhe veje ven, pa mogoče tu pa tam kako močno preveč zaraščeno vejo. Potem drugo leto gremo in izrežemo ven odvečne veje, pa tako naprej. In tretje leto potem isto. 1/3 vsako leto. Če vemo, da moramo toliko pa toliko obrezati, ne damo vse naenkrat stran, ampak to naredimo v 3 letih. In s tem v bistvu drevo potem zelo lepo pomladimo. In spet smo pri namenu. Kak je namen tega drevesa? Namen tega drevesa je, da je travniško drevo, se pravi za pašo in spet nima smisla imeti nizkih vej. Ima pa smislo, da se te veje začnejo nekje na višini naše glave in potem tvorijo lepo krošnjo, tako da potem pašniške živali spodnjih vej ne poškodujejo in one tudi potem čistijo, da mi nimamo dela s tem. Zrezali bomo suhe štrcle ven, taki štrcli. In tudi pogledamo malo situacijo drevesa, a naj vidimo, da tle je ta veja poškodovana,
ampak se lepo zarašča, tako da tole se bo kmalo zaraslo. Sploh zdaj, ko ima drevo več sonca, ko bo lahko prehranjevalo tole vejo in se bo ta rana tle lepo zaprla. Zapira se pa iz strani, a ne? Ta les tukaj not se ne celi, celi se iz strani, ko kambi v bistvu prerašča in bo potem lepo preraslo. Tole lahko damo ven, ker je že čist suha tukaj na začetku. Pa ker je bila v senci, a ne? Ker imamo namen imeti malo višje drevo, spodrezujemo tukaj veje. To pomeni, da dajemo stran spodnje veje, ki so itak v senci in v bistvu nimajo potem možnosti tok lepega pretoka sokov. In tole rano bomo sanirali, tako da bomo v bistvu odrezali na temle mesto, da bomo lepo te sokove, ki prihajajo gor, da ne bojo šli spet naprej. In tukaj le v to rano, ki v bistvu je zelo grda in tudi ta veja, ki gre naprej gor, v bistvu sili v krošnjo drevesa in v bistvu drevo samo zarašča. Zato, ker imamo mi na domačiji toliko velik drevesa, ne? Pač to drevo zdaj režemo in ga negujemo, že ko je olistano, ko že cveti in to ni najbolj primeren čas za obrezovanje. Zato, ker poškodujemo cvetove, bodoče plodove. Rane se sicer najbrž lepše celijo, ker se sokovi pretakajo, ampak doskrat pa lahko drevo zaradi obrezovanja preveč sokov zgubi in ima preveč šok. In kaj zdaj bom naredil je, nočem to celo vejo dol potegnati in poškodovati liste in plodove, ampak jo bom tule odrezal, zato, da je bom lepše dol spravil, zato, ker si želimo višje drevo, ta itak v senci. In glede na to, da je ranjena, jo lahko že tudi letos damo ven. Šli malo gor plezati in bomo to situacijo rešili. Kjer je smiselno. To je za letos dovolj. Zdaj oblika drevesa ni glih idealna ali pa optimalna. Ampak to drevo bo letos veliko lepše raslo in po možnosti tudi zelo lepo rodil. Da bo potem naredil še kako lepo vejo v ono smer, da je nekako uravnotežil. Ne? Zdaj to drevo ni toliko uravnotežil še. Lahko bi še marsikaj dali stran, da bi ga bolj uravnotežje spravili. Sam glede na to, da ne smemo preveč porezati, je boljš, da ga letos še pustimo. Uhu!